lahko da zaslutiti stisko mamic po umetni prekinitvi nosečnosti. Te težke in zahtevne teme se loteva knjiga Novo upanje po splavu, ki jo bomo nocoj predstavili. O tem, kako se je porodila zamisel za nastanek te knjige, ki je novost v slovenskem prostoru, pa nam bo več povedala direktorica Zavoda Živim, Katarina Zobandora. Jaz bi najprej rekla hvala vsem, ki ste prišli, hvala vsem gostom, pa tudi vsem, ki ste prišli poslušati. Ta knjiga je nastala v bistvu iz življenja oseb, ki sem jih srečevala preko Zavoda Živim. Mi smo se srečevali na pogovorih v skupini za starše po umetni prekinitvi nosečnosti in dlje, ko smo bili skupaj, bolj smo nekako, se mi zdi, vsi skupaj tudi začutili, da te zgodbe, ki so, ta tema, ki je še vedno tabu, mora priti naprej, mora priti ven. In oni so rekli, da želijo dati svoj del pri osveščanju, da čutijo, da je njihova naloga, da pričujejo, ker vsaka mama reče, želim si samo, da nobena mama tega ne bi več doživela. Tako da potem smo se skupaj usedli, smo začeli pisati te zgodbe in tako je nastala ta knjiga. Želela sem pa tudi, da ima neko strokovno ozadje in zato sem v sodelovanju povabila različne strokovnjake, nekateri izmed njih so danes tukaj, tako kot dr. Marjan Turenšek, Janje Riček, ki je terapevt v zavodu, Polonca Sokol iz Iskreni net, pa tudi še pater Tadej Strehovec je sodeloval, on je moralni teolog in bioetik, pa Jožef Magdič, ki je psihiater. Tako da, zdaj pa knjigo najbolj že kar vi predstavite. Hvala, Katarina. Ja, zdaj se bomo pa mi, bomo poskušali na kratko s kakšnimi vprašanji malo predstaviti vsebino te knjige, predvsem, da vzbudimo željo vseh vas, da jo vzamete v roke in mogoče tudi komu podarite. Mogoče za začetek Janje Riček. V knjigi Novo upanje po splavu lahko vsaj malo zaslutimo stiske teh mamic po umetni prekinitvi nosečnosti. Vem, da je težko zaobjeti te različne stiske, ki jih matere doživljajo, pa vendarle, kateri so bistveni znaki tega postabortivnega sindroma, kot ga imenujemo, in kako se soočiti z njim? Hvala. Lep vrčaj še z moje strani. Ja, različnost doživljanja teh posledic po splavu je toliko, kot kar je staršev, ki so se soočili s to izkušnjo. Vsak je tukaj unikaten, gre za doživljanje, ki je tako globoko, kot ste rekli, da se ga ne da zaobjeti, ne da se ga tudi razumeti, ne da se mu prije do dna. Lahko pa govorimo o enih skupnih imenovalcih, nekaterih podobnih vzorcih. Uradna medicina še ne priznava tega termina postabortivnega stresa, sicer zato, ker je to dost politično obremenjeno, zato, ker je ta izraz zelo povezan s tem, kako jemljemo nerojeno bitje, a je to človek, a je to oseba, a ima to že tudi vse človekove pravice, a ne. In tudi ne priznava zaradi nestrinjenja strokovnjakov, ki pravijo, ki se ne morejo pač poenotiti, kakšne posledice to ima. Velik podpornikov splava namreč govori o tem, da ima matera po splavu že itak neke posledice zaradi svojih življenj in da to ni povezano nujno toliko s splavom kot z njihovim prejšnjim življenjem. Ampak ne glede na vse, obstaja zelo veliko raziskav, ki pa govorijo, da imajo matere po splavu zelo veliko posledic in to tako na telesnem, kot na čustvenem, kot na duhovnem področju. Tri taka področja, ki se tudi v knjigi ves čas omenjajo. Tako sem vesel, da je knjiga tudi v tem smislu napisana, da gleda človeka celostnega. In iz teh raziskav je moč sklepati, da gre za ene močne občutke krivde, za eno hudo čustveno vznemirjenost, za depresijo, za psihoze, za flashbacke, tako spomini za nazaj, kaj se je dogajalo, pa tudi za naprej se ti matere predstavljajo, kako bi bilo, ko bi ta otrok praznoval rojsten dan, kakšen lase bi imel, kakšen karakter, kakšne oči in tako naprej. Tudi veliko je takih samomorilnih misli,
Recimo, ena raziskava prav govori o tem, da imajo matere po umetni prekinitvi nosečnosti 6-krat večjo možnost, da bodo naredile samomor. Tako so ena take zelo hude stvari. Ne? To so tako podatki. Če vam pa tako govorim, mogoče čist iz lastnih izkušenj pa iz srečevanj, to pa tako pomeni, da so te mame zelo nemirne, da imajo tudi zelo neurejeno življenje, se pomeni, da tudi včasih ne more funkcionirati, težko hodijo v službo ali pa šolo, da je veliko tudi tukaj enih odvisnosti, veliko je tudi tukaj potlačitve teh simptomov, to pomeni, da je zanikanje, veliko mater se vrže v kariero, velike zlorabe drog. Če koga zanimajo prav posebej raziskave, jih objavlja en inštitut Elliot v ZDA in se tudi lahko vidijo na spletni strani afterabortion.org. Tako, bi pa želel poudariti, da tukaj ne gre samo za žene, za matere, gre tudi za očete, gre za tudi za sorojence, tudi če ne vejo, to vpliva na njih, hkrati vpliva na celo sorodstvo, pa tudi na zdravstvene delavce. Recimo na televiziji Slovenija smo pred kratkim lahko slišali eno izjavo ginekologinje, ki je sicer podpornica splava, ne, ampak prav lahko citiram, ne, reče, in jaz se še vedno sprašujem po toliko in toliko letih zaradi ugovora vesti nekoga, ki ni imel potem obremenjene ne svoje vesti, ne težkih misli po noči, ne spomina, ko si rojel lastne otroke, kdo bo nam dal lažje življenje, ko smo morali upraviti nekaj splavo več zaradi človeka, ki je imel ugovor vesti. Zprav, ta žalost, ta strah, ta stres se čuti vse povsod. Tako, kot ste rekla, kako se pa soočati s tem, že sama beseda soočanje pomeni, da ne bežimo stran, pomeni, da to obesedemo, da si priznamo tudi mogoče to dejanje kot greh, kot nekaj slabega, hkrati pa tudi vse občutke, vse posledice, ki jih zdaj pušča, da ne bežimo od tega stran, tle ne pomagajo ene pozitivne misli, kakor da bo vse v redu, da bomo že nekako šli čez to, ampak prav to, da vse obesedimo, lahko tudi si skričimo ven na vse mogoče načine, da to izrečemo. In kar je pa odločeno, da ta dogodek ločimo od nas samih. Se pravi, nekaj je, kar se nam je zgodilo ali pa kar smo mi naredili, kar je bilo mogoče tudi narobe, ampak to nobeni ženski ne vzame tega dostojanstva Božjega otroka, ki ga ima. Noben človek še s tok hudim grehom ali pa še s tok tuk hudim dejanjem ne mora oduzeti od sebe te obličje bogopodobnosti. In to se je dobro tako zavestiti. Ker smo na tej točki, se pa lahko tudi gremo za nazaj in povemo, to se pa recimo v terapiji dogaja, da se to vrednoti kot nekaj preteklega. Ker je bolečina še vedno tukaj, tega otroka še zmeraj ni, še vedno ga pogrešamo, ampak ta splav se je zgodil. Ker naše telo takrat, ko se dogaja splav, ne mora vsega čutiti. Če bi čutilo, bi tam ta mama znorela. Ampak nam odreže določena čutenja, zaradi tega, da se ne zavedamo točno, kaj se dogaja. Kasneje, ko smo pa tako v takem varnem okolju, pa to pride nazaj. Zaradi tega, ker mi imamo tako imenovan implicitni spomin, kar pomeni, da naše telo zaznava nekaj, kar se nam je že dogajalo. In to se pa da pozdrav tako, da imamo nove izkušnje, da nekdo, ko o tem govorimo, da je nekdo z nami, da je sočuten, da nas ne obsoja, ob katerem lahko pa začutimo to novo ljubezen. Ta nova ljubezen lahko pol pomaga, da gremo naprej. Tako da je v bistvu stvar zelo podobna kot pred splavom. Ne? Pred splavom, se pravi, ko se odločamo, kako svetovati, eni materi, ki se odloča ali bo splavila svojega otroka, ali se bo odloča za življenje, je bistveno, da ima ona ta občutek, da je tako njen otrok, kot ona sama, da je Božji otrok, da ima to dostojanstvo človeka, človeške osebe. In tudi tukaj se naslanjamo na to zelo pomaga. Hvala, Jani. Polonca Sokol, zdaj bi se navezala na to dostojanstvo ženske, o kateri je Jani Riček ravno kar govoril. Tudi vi ste v knjigi pisali o tem dostojanstvu vsake ženske. Kako ga ženska lahko najde? Kako pravzaprav poišče ta stik sama s seboj?
Mogoče za začetek čist beseda, zakaj je ta moj prispevek v knjigi, ki govori tako nasplošno o ženskosti, o tem, koliko smo lepe, kakšne smo ustvarjene, kakšna vrednost je v nas samih. Ko me je Katarina povabila k pisanju, k temu, da bi napisala kaj o ženskosti, sem seveda prestala, kar pa Katarina ni vedela, je pa to, da me je ravno zgodba, ki je zelo povezana s umetno prekinitvijo nosečnosti, mene osebno najbolj nagovorila o tem, kakšno dostojanstvo nam Bog daje. In sicer to je bil trenutek, ko sem gledala na YouTube pričevanje Gianna Jensen. Ona je bila, njena mama je naredila splav v 7. mesecu in ta splav ni uspel, to bom rekla, življenje je zmagalo. In se je rodila ta punca, ki zdaj hod okoli po svetu in pričuje proti splavu oziroma pričuje za življenje. Ta punca ima kar nekaj težav zaradi tega, ker je bil postopek splava, tak, kakršen je bil, solno kislino, mislim, da ima cerebralno paralizo. Zato se v enem trenutku, ko prime zagovorniški pult in reče, jaz sem Božja hčerka in ne se zafrkavam z Božjo hčerko. To je bil en tak trenutek, ki tudi mene, čeprav pač sem že kar nekaj o tem vedela, ampak sem tudi sama, samo ženska in tudi sama imam trenutke, ko nisem zadovoljna s seboj, ko mogoče ne čutim res vrednosti, kakršno mi Bog daje, me je v tistem trenutku res zelo pretresel. Sem rekla, ja, v vsakem trenutku smo Božje hčerke. Nobena ni bolj Božja hčerka kot druga. Bog nam daje to dostojanstvo. In mogoče bi tukaj omenila, da ne gre toliko za to, da bi iskale dostojanstvo, ker dostojanstvo nam je že zdavnej dano. Dostojanstvo nam je dano od vsega začetka. Mi moramo to dostojanstvo samo sprejeti in se imeti rade. In ja, ko smo v težkih trenutkih, ko imamo slabe dneve, ko je zadeva še pomešana s hormoni, kako je takrat poiskati dostojanstvo, kako je takrat sprejeti sebe? Težko. Težko v tem svetu, v tem tempu, v vseh tistih občutkih, ki te prevevajo, ni enostavno. Tudi v knjigi napišem, da nam ženskam res ni enostavno, v oklepaju dodajam, da niti ni enostavno moškim, ki morajo z nam živeti. Ne? Ampak kakorkoli, zelo pomembno se mi pa zdi, da si pa zmoremo in da si pa tudi, če se je treba prositi, vzamemo čas za biti v tišini. Tega se še posebej v taki situaciji, se sicer nisem to zelo navezovala na ženske, ki razmišljajo o splavu ali pa ki so naredile splav, tega se ne zavedamo, koliko pomembna je tišina, koliko zelo bežimo v to, da skozi igra radio, da je televizija prežgana, da je stalno z nekom govorimo, da imamo skozi, pa na telefonu, pa nekoga, skozi nekoga ob sebi. Če pa hočemo slišati Boga, ki nam daje to vrednost, pa porabimo malo odmika, rabimo tišina. Ker samo v tišini lahko Bog govori. In mi vedno znamo reče, da je moja hčerka, si in vredna si vsega. Reče, pravzaprav pravi, nisi sem lušna, nisi sem v redu, toliko si dobra, za umreti si dobra, dobesedno, ker je umrl za nas. Hvala. Jaz bi se zdaj, gospod nadškof Marjan Turnšek, navezala na to, kar je Jan Jeriček pregovoril o teh posledicah umetne prekinitve nosečnosti, ki jih nosijo matere, očetje, tudi drugi družinski člani. Kakšno vlogo pri zdravljenju teh težkih ran pa nosi vera? Kakšen pomen ima zakrament svete spovedi? Vera. Če vzamemo tako nasplošno, da vera ni to, da mi verjamemo v neko idejo, ampak da je vera živ odnos z Bogom. Gre torej za odnos, gre za to, da se nekdo ti da popolnoma na razpolago in ta nekdo je Bog. Mislim, da če samo to definicijo vere vzamemo na tak način, ne moremo sklepati drugače, kakor da v vsaki situaciji, zlasti pa v taki ranjeni situaciji, boleči situaciji, ko se recimo žena, oče, mati, oče, tudi zdravstveni delavec, recimo zave, kaj se je zgodilo. In se zave, da je on bil zraven, da je on bil vzrok tega.
da je to tako težka situacija, da je skoraj dobesedno nerešljiva brez Božjega posega. Seveda je lahko na telesni ravni, lahko medicina veliko pomaga, na psihološki ravni lahko pomagajo terapeuti, psihologi, psihiatri, vendar človek ni samo telo, ni samo duša v tem pomenu psihičnih dejavnosti, ampak je tudi duh, kar je pa še pravzaprav globlje ali pa najpomembneje pri človeku. Tega se pa ne more direktno dotakniti ali pa ozdraviti niti medicina, niti psihologija, ampak lahko dejansko ozdravlja samo Bog. In zdaj, če tako vzamemo, da je vera takšen odnos, ne, potem je to ena nova šansa, ena nova priložnost. Bog, ki nam je se razodel, nam ga je Kristus razodel kot očeta, ki ima vsakega neskončno rad. In ljubezen ni pogojena z ničemer. Se pravi, Bog ne reče, ja, imam te rad, ali pa imel te bom rad, če boš to pa to, ali pa, če ne boš tega in tega. Nasprotno, logika ljubezni je drugačna. Že starši čutite to, ne? Da je ljubezen do otroka, ki je v stiski, ki trpi, ali ki je zašel v življenju, na stran poti in zaradi tega trpi in je ogrožen, da je nekako ljubezen močnejša, ali pa ima več operativne moči, kakor do otroka, ki je doma, ki je priden, ki je v navarnem. Ne? Enako, ljubezen je enaka. Vendar v tem operativnem smislu je pa tam bolj angažiran. In si ne moremo predstavljati Boga, da ne bi do takega človeka, ki je, recimo, ga zlo se dotaknilo po tako hudem dejanju, ne bil še bolj naklonjen, če tako rečem. In to je ogromna pomoč v taki situaciji. Da ti pride naproti Bog, ki lahko celo izniči tvojo krivdo, ki izniči tvoj greh. Gospod je prej govoril o občutkih krivde. Še hujše od občutkov krivde je dejanska krivda. Občutke krivde lahko rešujemo tudi sami, si pomagamo med seboj. Krivde ti pa nihče ne more odzeti. Ne samemu sebi, ne drugemu. Edini Bog je lahko, ki poseže na tak način, da to breme krivde, resnične krivde odzame in omogoči nekaj novega, nekaj popolnoma novega. Zato, če bote brali knjigo, sem noter eno srednjeveško legendo, ki jo zdaj ne bom povedal za to, da bote šli brat, ne. Povedana srednjeveška legenda, ki prav hoče izpostaviti ta vidik, kako pri spovedi Bog popolnoma odstrani nekaj in nekaj popolnoma novega tam ustvari. In zato je možen nov začetek. To je zdaj odgovor, kako vlogo ima spoved. Bistvo spovedi, veste, ni odpuščanje grehov. Bistvo spovedi je zdravilni poseg Boga v rano zla, ki se je v človeku pojavila. Zdravilni poseg. Pravi, bolj pomembno od odpuščanja grehov je pri spovedi nova milost ali nova Božja navzočnost tam, kjer je prej to Božja navzočnost greh izrinil. To je en vidik, zdaj drugi vidik, ki pa ga vera tudi prinaša. Vera pa ni nikoli individualističen odnos z Bogom, ampak je vedno skupnostni odnos. Čeprav je globoko oseben, direkten, ampak je vedno se dogaja znotraj skupnosti. Ker cerkev smo Kristusovo skrivnostno telo, smo udje istega telesa. Zato je zelo pomembna vloga občestva, cerkve, tudi pri zdravljenju teh ran, ki nastanejo po recimo takem dejanju. Ne? Od tega, kako smo sposobni, pripravljeni, recimo takega človeka sprejeti, mu biti blizu, ga razumeti,
ga z empatijo sprejemati. Ne? Pa vidite, pa tudi tiste, ki morda se še ne zavedajo, kakšno hudo zlo, dogodek zla je hotena prekinitev nosečnosti. Tudi za tiste, ki mislijo, da je to vse v redu, takih je veliko med nami. Tudi ti so zagati, veste. Tudi ti so globoko ujeti v neko zlo, ki ga niti ne prepoznavajo. In so v tem smislu še v slabši situaciji, kot tisti, ki se tega že zavedajo. Tudi do njih moramo biti odgovorni. Tudi njih moramo znati sprejeti. Ker če jih bomo z neko empatijo znali sprejeti, bomo lahko razširili obzorje v nekem osebnem odnosu, osebnem pogovoru, ki lahko tudi dve časa traja. Ampak lahko jim odpremo obzorje, da bodo zagledali recimo v eni drugi, v pravi luči, ali če hočete v božji luči, tudi ta dogodek. Vera, zdaj čisto konkretno bi pa lahko šli korak za korakom, kaj pa v tem ozračju vire lahko občestvo naredi. Gotovo je molitev tist en tak vidik, ki lahko se uvede tega človeka v molitev, če sam ne zna še molit, ne? Ali če morda se čuti nevrednega, da bi molil. Jaz sem srečal kar nekaj, zlasti mater po splavo, ki so mi rekli, ja, jaz se ne čutim vredno, da bi šla pred Boga. Se pravi, kako pomembno je, da znamo tudi drugi molit za tega človeka in mu potem pomagati, da sam vstopi v ta molitveni odnos z Bogom. Potem, da znaš na nek način v veri pred Bogom sprejeti sebe, sprejeti, da se je to zgodilo, sprejeti tega otroka, ja, da ga sprejme kot živega, sej ta otrok ni mrtev, mrtev je samo biološko, človek ne mora umreti. Gledajte, že to perspektivo, da ni taki materi, očetov ali tudi zdravnikov, recimo, da se mu odpre ta vidik, ti ljudje pravzaprav so živi in nekoč se bomo z njimi na tak ali drugačen način srečali. Oni so gotovo v nebesih, ker se mi moramo predstavljati, da Bog ne bi vseh izrednih poti obral za to, da bi prišel do njih in jih lahko zveličal. Ne? Nekoč se bomo z njimi srečali. In to je lahko, seveda zdaj, za nekoga, ki ni seboj pomirjen vzrok nenehnega stresa, tudi bojazni, strahu, za nekoga, ki pa je spravljen seboj z Bogom in s tem otrokom, pa je lahko to vir novega veselja. Niso izgubljeni kljub tem dogodkom. Bomo z njimi. No in lahko bi še potem, recimo, lahko takega otroka v duhu krstimo, ne? Ker ga nismo mogli zares krstiti, ga lahko v duhu krstimo, mu lahko damo ime, kot pri krstu. Ne? Lahko nekdo, ki čuti, da bi mu to pomagalo, na nek način javno prizna tega svojega otroka za svojega otroka, tako da napiše njegovo ime na svoj nagrobnik na pokopališču. To ne more nihče zahtevati od nikogar, ne? Da ne bi kdo napak razumel. Ampak za nekoga je pa to lahko velika osvoboditev, ko lahko to dejanje naredi. Ne? In mogoče vključitev v razne skupine, bodi se na župniji, bodi se v kakem gibanju ali v kakem zavodu, recimo. Ne? Se mi zdi, to so vse možnosti, ki nam jih tudi vira daje. Pa da ne bom predolg. Hvala, gospod Načkov. Jani Riček, zdaj gospod Načkov Turen še govoril prav o pomenu te empatije celotnega občestva do mamic, ki se znajde v taki stiski. Kaj je pravzaprav tisto, kar privede neko mamo do tega, da se odloči za splav, kateri so tisti temeljni vzroki in pa kako lahko mi dejansko mi stojimo ob strani? Ja. Vzroki, zaradi katerih se znajde v taki stiski, da razmišljajo s glavo, so tako eni temeljni, no, drugače jih je pa tudi zelo veliko, vedno pa je to stiska, no, nikoli ni to nekaj tako, da bo kdo to naredil tako nekaj na lahko. Ne. Pač gotovo so tukaj finance, eden takih resnih razlogov, potem tudi časa, ne, eni rečejo, da nimajo časa, da bi si lahko prvoščili še enega otroka,
potem tudi starost, ali pa premehna ali prevelika bolezen, ne? Tudi veliko teh prenatalnih diagnoz, ki jih dajo zdravniki, mnoge starše spodbudi k temu, da naredijo splavo. Recimo, če so samo, da vidijo na ultrazvoku, da bodo trojčki, že kakšni začnejo razmišljati, da bo nekaj narobe in da bi jih lahko splavilo. Pa so pa tudi odnosi, a ne, s partnerji. Veliko pritiskov je tako strani partnerjev kot staršev, tudi zdravnikov, velika trečejo zdravniki, ne, ki pride kakšna gospa, pa reče, jaz pa razmišljam o splavu, ne, pa kakšen zdravnik reče, ok, a ne, 10 dni časa imate, pa se odločite. Ne. Tako da je kar en tak pritisk. Lahko pa pogledamo že čisto žensko naravo, ki so deklice že od vsega začetka razvoja, so bolj nagnjene k temu, da bolj nagnjene k odnosom. Se že tako razvijajo, tudi ko odraščajo, se bolj oglašajo, ka fantki, imajo bolj ta pomemben stik z drugimi ljudmi. Ne. In tudi v možganih imajo obe hemisferi, levo pa desno med sabo, bolj povezano kot mi fanti imamo pa tako posamezno, ne, bolj povezano, tako da smo bolj tako razumski, medtem, ka deklicam je bolj važno, kako stvari so v odnosih. Ne. In že, če sem to naravo žensko pogledamo, lahko vemo, da nobena ženska ne bi nekoga, ki je v bistvu njen otrok, zavrgla. Ne, tako. Razen, če ni v res nekih hudi stiski. In tudi tiste matere, ki pričujejo o tem, da se jim splav, ki so ga naredile, ne zdi neko nemoralno dejanje, zaradi tega, ker so bile pač take okoliščine, tudi one povejo, da je bilo to težka odločitev, da to ni bilo nekaj nalahko. Tako, splav se takrat pokaže kot rešitev iz te stiske. Tudi enkrat sem dobil vprašanje, pravi, zakaj pa je toliko vernih, a ne, deklet se odločilo za splav, ko so imeli eno tako izobrazbo, koliko je življenje sveto, in koliko je to greh, koliko se to ne sme, koliko so težke posledice, tako. Ja, lahko se kakšna dekleta bila tudi tako animatorke, pa zelo tako dejavno v cerkvi, pa se vseeno tukaj znajdejo, zaradi tega, ker takrat, ko se pojavi ena taka nezaželena nosečnost, pride v glavi taka stiska, da dekle ne pride v stik s to duhovnostjo, ne pride v stik s tem zdravim razmišljanjem. In tudi to žensko naravo. Se pravi, najbolj lahko pomagamo, če nekdo pride, a ne, s kakšnim takim problemom k nam, da jo skušamo umiriti, a ne, da ji damo tist prostor, kjer bo ona lahko začutila sebe kot žensko, kjer bo začutila sebe kot mamo in da bo vela, da je to nekaj velizga. A ne. Ne dela tako, recimo, ljudje velikrat povejo probleme, a ne, tako, pa to finance, pa to, in to je tudi dobro vrednotati, ne, res je problem finance, res je problem, da se s partnerjem ne razumete, res tako, niso to lahke stvari, ne, ni treba zanemariti, ampak več kot to, ne, čez 5-10 let nam bo veliko več kot to pomenili to, da bomo mi imeli mirno vest in da bomo, ne vem, mame, žene, da bomo vzgajali eno bitje, ki bo raslo, tudi če bo, ne vem, zdravstveno kako prizadeto ali pa hendikepirano, je tukaj ljubezen tista, ki daje neko dostojanstvo in neko ceno in to je več kot to. Tako da, če lahko pridemo v stik s tem, smo že ogromno naredili. Je pa dober vedno tako mogoče tudi prositi za nasvet Svetega Duha, da nam tist trenutek da prave besede pa eno tako pravo držo. V stiskah, no, vsi ljudje, tudi če nismo v stiski, ampak še vsega, kadar smo v stiski, smo ljudje zelo gluhi za kakšne nasvete, ne? Da nam kdo kaj pametuje, tako boraš, pa tako, ne, tako. In je zelo tako neroden, če naš sogovornik začuti, da mi zagovarjamo življenje samo zaradi tega, ker smo kristijani, pa ker se tako mora, pa ker se nam otročki smilijo, ne. Ne, tako, mi zagovarjamo življenje tudi zato, ker vemo, kakšno težo to pusti prav na materija, ne. In da takrat, kadar je, a ne, ena taka stiska, kadar nekdo pride k nam s takim vprašanjem, da se vzamemo čas, da je to res zelo pomemben, a ne, in da najemo tega zlahka, aha, se te malo razmišljaš, a ne, daj prid čez 14 dni na kofe, pa se bomo malo pomenili, ne, takrat je hudo, takrat te nekdo potrebuje in je to pomemben, ko eni drugi problemi, ko, ne vem, jih imaš takrat v dnevu, no. Tako, ta stik s tem materinstvom, s tem starševstvom, to je zelo pomembno. Pa mogoče tudi, da ji rečemo, vedno bomo s tabo. Ne glede na tvojo odločitev,
tudi če se bo drugače odločila, jaz sem vedno tukaj, ne? Vedno lahko prideš nazaj. Polonca Sokol, Janje Riček je zdaj govoril o tem občutku, da, da se mati zaveda, da je nekdo vedno ob njej, da ji daje podporo v teh težkih trenutkih. Kje pa pravzaprav ženska, kako ji pomagati, da bo odkrila ta občutek zaželenosti v sebi? Ne vem, če je čisto prvo hrepenenje to, da smo zaželjene, kakor to, da smo ljubljene. Eno to potrditev v, naši, v tem, da smo v redu, v tem, da nas ima nekdo rad, vedno iščemo, potem zmeri hrepenimo. Tako moški kot ženske, ni vezano samo na nas ženske in iščemo, kdo nas bo potrdil, ne? A bojo to, ne vem, če med mladimi govorim sošolke, a bojo to prijatelji, a bo kasneje fant, punca, mož, žena, vedno iščemo to potrditev, ne? Ampak v resnici nam to dostojanstvo, kot sem že prej omenila, samo Gospod da, ne? Mi ga moramo sprejeti, potem bomo pa tudi vse ostale potrditve zaznali. Zdi se mi pa zelo pomemben, res rada izrekla tudi to, za nas punce je strašno pomembno, kako so z nam ravnali naši očetje ali pa tudi dedki, pač nekdo moški, ki je v naši družini bil. Ne? Zdaj je toliko družin ranjenih, očetov ni ali pa so fizično prisotni, pa so na internetu, na kolesu, za šankom, kjerkoli. Punce pa toliko hrepenijo biti potrjene, toliko rabijo slišati, le lepa si, dobro zagledaš. Ne? Par dni nazaj sem se smejala svojih hčerki, ko sem mi rekla, da ne je pospravila, kasneje se je celo tudi nekaj likanja servetov lotila, ampak ko se mi jaz rekla, da je pospravila, je ona šla v svojo sobo, je oblekla najlepšo oblekcijo, ki jo ima, si je dala na glavo krono iz papirja in se je lotila pospravljanja. To hrepenenje potem, da smo princese, to ni samo marketinški trik, ko punce so to krade v bleščečih oblekcah, pa so princese. Jaz sem mi, pa sva bila v delanju zmožen, kako je to predstaviti, ko se je to začela. Ne? Zdaj, te princese, ki jih, bom rekla, marketinško predstavljajo, so vedno, ne vem, samo lepe, recimo, in, so, in že s tem imajo vrednost. Čeprav je to ena vrednost tudi, ki nam jo Bog daje, da smo lepe, a ne? Jaz sem ji pa vedno rekla, lahko si princesa in lahko delaš tudi kot princesa. Ženska lahko tudi stranišče pomije kot kraljica, če se malo pohecam. Ja, in mi je to všeč, ne? Koliko si ona da eno vrednost in koliko je lažje delati, če se počutiš vredna. Ne? In mnogi očetje tudi še zmorejo dati svoji mehni punčki potrdilo, da je lepa, da je čedna, da je v redu, a ne, ko se začne najstništvo, punca malo zbrsti, očetu rata malo neprijetno komentirati mogoče njen izgled in reči, danes si pa lepo zrihtana in tako naprej, pa to recimo potihne, ali pa oče mogoče nikoli ni znal tega reči. In prav dekleta recimo, pač mi dva z možem več z najstniki delava, zato tudi to omenjam, a ne, dekleta, ki vsak razred ali pa vsaj v generaciji je bila kakšna punca, ki se je bolj izzivalno oblačila. In tista punca je veljala za zelo samozavestno. Ne? V resnici je tako dekle najbolj ranjeno. Najbolj hrepeni potem, da bi bila ljubljena. In za tist ponaredek ljubezni, za tist sam, da jo bo en fant poželivo pogledal, sem da bo dal en komentar, za tist sekunde, ko se čuti zaželjena, za tist je pripravljena dati na voljo svoj telo. Čist vsakmo, ko bo prišel mimo nje, si jo bo lahko pogledal, si bo lahko v mislih naredil z njo, kar bo želel. Ja, in to je težko razumljiv drugim puncem, ki si tudi želijo biti opažene, a ne? Ampak v resnici so te dekleta največje žrtve. In mladim res moramo sporočiti, moramo ponašati to sporočilo med njih. Lejte, vaše telo izraža vašo osebnost. To ni sam en izgled, to ni sam nekaj ob tebi, to je največ, kar imaš. Dejte se, ne vem, dekleta dostojanstveno obleči zaradi tega, ker ste toliko lepe, ne zato, ker bi bile slabe. Zaradi tega,
ker fanti marsikdaj ne vedo, kako se z nam ravna in s tem, če mi spoštujemo sebe, jih bomo mi naučili. Mogoče se zdi spet malo odmaknjena tema, ampak niti ni, kaj ti verjamem, da večina splavov, ki se zgodijo zaradi recimo tega, ker je punca premlada, je prav zaradi tega, ker ni znalo, dekle postaviti cene za svojo telo, za svojo osebnost. Ker samo od nas, od vsake punce posebej je odvisen, kakšno ceno bo postavila svojemu telesu oziroma svoje osebnosti. A bo to dovolj, da jo nekdo poželjivo pogleda, a je to dovolj, da nekdo ji reče, rad te imam, a je to en mesec, a je to eno leto, a bo pristala samo na to, da bo nekoga zares spoznala, da bo videla, da jo je vredno in bo ta moški upal pred prijatelji, pred sorodniki, pred Bogom izreči, ja, v nesreči, nesreči, v bolezni in zdravju, te bom ljubil in spoštoval in te bom imel rad. Zato je toliko pomembno tudi sporočil, ki ga prinaša cerkev, ne prehiter v spolne odnose, ne prehiter niti v intimnosti, ni treba še, da so spolni odnosi, ker tako hiter, ker družba toliko pritiska na nas in te izkušnje se nam zapisujejo v telo in hiter, hiter nižamo standarde, prehiter. In dajmo res biti zgled mladim, dajmo jim sporočati veselo novico o vrednosti našega telesa, tudi o spolnosti, ker bomo tako zaščitili, da bi bilo takih ran čim manj. Hvala. Gospod Načkov, jaz bi se pa zdaj malo vrnila še nazaj k materam, očetom, ki doživljajo stisko po smrti, po umetni prekinitvi nosečnosti svojega otroka. Kaj lahko prispeva k ozdravljenju teh ran molitev za tega otroka? Nekateri mogoče niti ne verjamejo, da ima kakšno vrednost, če potem molitev za otroka, ki je že umrl. Pa vendarle, kaj jim lahko pomaga? Ja, vprašanje je zelo na mesto, ker smo danes je 3. november, ne? Včeraj je bil 2. november, pomeni smo molili oziroma se posebej spominjali dušovicah, ne? Prvega vseh svetih. Že to je zdaj ena dimenzija, ki nam november, prve dnevi novembra dajejo, v katero lahko umestimo molitev, recimo ostavimo se najprej pri molitvi za tega splavljenega otroka. Ne? Molitev smo že prej rekli, da je tisti del vere v odnosa z Bogom, ne, v katerem stopamo v dialog z Bogom, v katerem mi Bogu nekaj rečemo, Bog nam nekaj reče. Ne? Gre za obojestransko komunikacijo. Ne? In v tej komunikaciji se dogaja kaj? To, kar Bog je. Bog pa je ljubezen. Spravi, se aktivira ljubezen. Ljubezen pa je v bistvu duhovna resničnost. Sedež ljubezni je v človekovem duhu, ne v telesu, ne v duši, ampak v duhu je sedež ljubezni. In Pavel je zapisal Rimljanom 5.5, ne, da je Bog Oče po svetem duhu izlil svojo ljubezen v naša srca. A vede, kaj to pomeni? Da Bog, ki je ljubezen, je samega sebe je pri stvarjenju človeka izlil v naše jedro. In da zdaj ta ljubezen, ta Božja ljubezen, očetova ljubezen, lahko skozi mene, skozi mojega duha, dušo, se pravi čustva, misli, voljo, razum, spoznanja, intuicijo in skozi moje telo prihaja do drugih. In v molitvi se to sprošča, se to na nek način, ali pa če hočete, obnavlja. Ne? In zdaj se pa poskušamo vživeti v tega otroka, človeka, otroka, ki je umrl v materinem telesu. Včasih so teologi zagovarjali, cerkev nikoli ni to priznala kot resnico. Ampak teologi nekateri pa so iskali neke rešitve, češ, ja, zdaj ti otroci, ki umrejo pred krstom in celo pred rojstvom na tak ali drugačen način, ne morejo biti čisto enaki tistim, ki so bili krščeni. V cerkev ni nikoli tega
sprejela kot resnico. Zanimivo. Ne? Zato danes teologi bolj razmišljamo o tej smeri, ne? Da človek ob smrti ne gre, kdaj umre. Če umre tudi pred tem, ko se je lahko sploh zavedal v resnici samega sebe, mu Bog omogoči oziroma mu da to milost, da v hipu, pravzaprav zdaj gledano z naše strani, v hipu dozori v zrelega človeka. Starejši se še bodo spomnili, da so včasih nas učili pri veruku ali pa tako, da v nebesih bomo imeli vsi Jezusova leta, ne? Torej, po vstajenju bomo vsi Jezusovih let, to pomeni tam 33, ne? Pač to bi bila nekak najboljša leta, naj, ne? Za človeka. V tem smislu, ne? Da v nebesih ne bo zdaj eden nezrel, drugi zrel, ali pa v takem ali drugačnem pomenu zrel, ne? Ampak da bomo vsi po Božji milosti dosegli tisto stopnjo, ki bi jo lahko dosegli, če bi normalno živeli. Ne? Ne bo nič nadomeščal Bog v tem smislu, da če smo mi kaj zafurali pri sebi, a ne, da smo kaj uničili, bo se to poznalo, ker pa če treba posledice nositi. Ampak to, kar pa jih bomo dali Bogu ob smrti na razpolago, bo on v polnosti izrabo in oplemenito. Ne? In z tega vidika teološkega lahko rečemo, da je da pri smrti tega otroka dobi ta otrok od Boga zrelost in možnost, da se zanj odloči. In krstno milost, ki jo mi sicer po redni poti dobimo z obredom zakramenta krsta, lahko Bog na nešteto načino podeli, ker Bog je Bog. Ne? Mi lahko, nam je dal eno redno pot, on pa ima izrednih poti lahko veliko. In to je ena izmed takih izrednih poti, tako teologija nekako predpostavlja, da ne moramo se Boga drugače predstavljati. Ampak ta otrok, človek, ki dobi to priložnost, je še vedno človek. Tudi ta otrok je bil prizadet od izvirnega greha, posledic izvirnega greha, ki so pa pravzaprav posledice naših grehov. Ker izvirni greh ni samo to, kar se Adam in Eva naredila. Izvirni greh za druge ljudi so naši grehi, tiste, ki se zdaj so spočeti, so izvirni greh, so naši grehi tudi. Ne? Se pravi, to, kar pogojuje, jo naši grehi zdaj v svetu. In oni so bili spočeti v ta svet z grehom. To je izvirni greh. Da nismo spočeti v raju. Se pravi, v prostoru duhovnem, telesnem in duševnem brez greha. Zato, ker so tudi ti otroci, čeprav še nimajo osebnega greha, prizadeti od izvirnega greha, potrebujejo pri tej odločitvi našo pomoč. Oziroma jim pride prav. In zdaj, z molitvijo mu pomagamo, da bo se pri tej ponudbi lažje odločil in jo sprejel. In ga bo Bog lahko odrešil. Ne? Spremeni, ker pa je to dogajanje nadčasovno, ker je duhovno, je nadčasovno, ker smrt že iztrga iz tega časa, kot ga mi zdaj doživljamo. Ne? Čeprav se časa samega na sebi ni, ne? Je naše doživljanje. Ampak smrt nas iztrga iz tega doživljanja, ne? Zato lahko tudi, zdaj gledano z našega zornega kota, kasnejša molitev, tudi nazaj gledano pomaga. Je vredno tudi moliti za recimo splavljene otroke. Ima nek vpliv v tistem trenutku, ko se oni odločajo za Boga ali proti Bogu. Drugi vidik te molitve pa je seveda pomoč nam, ki smo tukaj, oziroma tistim, ki so še ostali v tem življenju in se soočajo z vsemi temi stvarmi, s katerimi, o katerih smo že danes govorili, da ne bi ponavljal. Tukaj pa smo kot udje istega telesa lahko leva roka v pomoč desni ali pa noga v pomoč glavi in nosu in očesu. Hvala lepa.
Hvala vsem trem za tele misli. Mislim, da po tej predstavitvi ne bo več nikoga, ki si ne bi želel vzeti knjigo v roke in jo prebrati. Zdaj pa bi prosila Markota še za eno o skrivnosti življenja. Od kje ste dobili navdih za nje? No, moja zgodba o teh fotografijah je začela pred slabim letom. Sem mama Lidova starega fantka in sem v bistvu skozi te fotografije so v bistvu odraz tega mojega čudenja, kako je to čudovita stvar. Večkrat se mi zdi, da je življenje predstavljeno tako kot en tako pojem, v katerem se filozofira. Ne, življenje je to, ko ga vidiš, ko ga loviš, ko ga gledaš, kako se smeje, kako joče. Življenje je otrok. In to, da sem bila lahko udeležena pri tem čudežu, ne, ko sem rodila tega otroka, ko sem videla, ej, to je življenje. On je življenje, a ne. In jaz mislim, da vsak navdih, to je ena nuja, da moraš nekaj narediti. Pač, jaz, ko me vprašajo, da se ukvarjaš s fotografijo, jaz rečem občasno, ljubiteljsko. Pač fotografija je bila takrat, fotoaparat je bil tam zraven in je bil pač en primeren medij za to, da se jaz izrazim. In v bistvu je bilo zgodba potem s to razstavo, pa je ta Katarina pol vključuje. Jaz sem pomislila na njih, v bistvu sem jih že od začetka spremljala na zavod, sem spremljala zavod Živim. In ja, jaz sem rekla, joj, če pa lahko kle zraven, kaj prispevam, pa bom pa res vesela. In ja, no, ko je pa se s Katarino nekoliko izvedle to. Jaz sem nabirala mamice, ene sem še čakala, da so rodile, da sem res dobila tiste sveže dojenčke, tiste še rožnate, čistake, dolžne, angelčke. Ja, to. Hvala. Mislim, da ostane samo še povabilo, da se slike ogledamo, da se ob njih zaustavimo, zamislimo. Hvala vsem vam, ki ste prišli nocoj na ta večer. Mislim, da bomo odšli obogateni z vsemi izkušnjami, pričevanji in z vsemi mislimi, ki so jih gostje podelili z nami. Zdaj vas vabim, da se ustavimo še nekaj trenutkov tukaj v predverju. Mogoče se malo okrepimo, tudi telesno, ne samo duhovno. Pa bo priložnost v tem času tudi za kakšen pogovor, kakšno vprašanje z našimi gosti. Osebno, če jih želite kaj vprašati, kar pristopite, ne se bat, kar vprašajte. Hvala vsem in lep večer še naprej.